spoštovane občanke in občani. Leto se je obrnilo in tudi tokrat vam skozi investicije predstavljamo rezultate dela občine preteklega leta. Od lanskega občinskega praznika smo naredili znatne premike, predvsem v investicijah na področju izobraževanja. Gradnja vrtca je končana, izgradnja šole Loka pa intenzivno poteka. V obeh primerih gre za eno največjih investicij na področju šolstva v Sloveniji. Skupaj poglejmo največje investicije preteklega leta v občini Črnomelj in po posameznih krajevnih skupnostih. Grad Črnomelj počasi dobiva osveženo podobo. Obnovili smo veliko klet in obodni hodnik v pritličju gradu. V okviru projekta Branilci krone in meja so obnovljene kletne sanitarije za potrebe gradu in atrija ter javne sanitarije, ki so dostopne iz klančine. Do konca leta 2025 bo obnovljena še fasada grajskega stolpa, izvedena dranaža, nabavljena bo tehnična oprema za dogodke, izdelana razdelilna kuhinja in nabavljena multimedijska oprema za izvajanje digitalizacije. Starši, otroci in zaposleni v vrtcu so se v preteklem letu nedvomno najbolj razveselili novega vrtca v Loki. Občina Črnomelj je z novim vrtcem pridobila 14 novih oddelkov, kuhinjo, pralnico in vse ostale spremljajoče prostore, ki jih vrtec potrebuje za svoje delovanje ter zunanje ureditev z igrali in ozelenitvami. Tudi sosednja stavba vrtca v Loki hitro raste. Govorimo o novi osnovni šoli Loka, ki smo jo pričeli graditi v preteklem letu. Osnovni namen investicije je izboljšanje prostorskih možnosti in zagotavljanje delovnih, bivalnih in učnih pogojev v osnovni šoli Loka Črnomelj, kjer se že leta soočajo s prostorsko stisko in izvajanjem osnovnošolskega pouka v prostorih, ki ne dosegajo prostorskih normativov. Za potrebe osnovne šole Loka v času gradnje je občina v nekdanjem hotelu Lahinja zagotovila tudi kuhinjo. Gradbena dela potekajo tudi v Dragatuški osnovni šoli. Za potrebe pouka med gradnjo je občina zagotovila nadomestne prostore v kulturnem domu Dragatuš. Sicer pa investicija v Dragatušu zajema dograditev šole za potrebe osnovne šole in vrtca. Namen investicije je zagotoviti ustrezne standardi in normativi skladne prostorske pogoje za kakovosten vzgojno-izobraževalni proces. Poteka tudi sanacija stavbe nekdanjega dijaškega doma v Črnomlju. Ta zajema statično sanacijo stavbe do vključno prvega nadstropja stavbe, rekonstrukcijo sanitarij v stavbi ter rekonstrukcijo prvega nadstropja stavbe. Hkrati so v teku dela izgradnje dvigalnega jaška v stavbi nekdanjega dijaškega doma ter dobava in postavitev dvigala v osnovni šoli Milke Šobar Nataše. V Vinici pri osnovni šoli smo v sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo naredili novo prometno ureditev. Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo je rekonstruirala državno cesto Stari trg Deskova vas in preplastila cesto od Rokana do Močil. Občina je sočasno z državno obnovo vozišča v Deskovi vasi poskrbela za zamenjavo salonitnega vodovoda v državni cesti. Od Kanižarice do Črnomlja smo podaljšali enostransko dvosmerno kolesarsko stezo ob državni cesti. Naložba omogoča varne dnevne migracije iz Kanižarice in Črnomlja proti zaposlitvenim centrom. V ulici Pod gozdom smo uredili javno pot v makadamski izvedbi, obnovili primarni in sekundarni vodovod v ulici Pod gozdom in obnovili vodovode v ulicah na Bregu, Marjana Kozine, Čopovi ulici, Marentičevi ulici, Grajski cesti, pri stadionu, Novi Loki, ulici Danila Bučarja in ulici Heroja Jožeta Mihelčiča. V Kanižarici v Encijanovi ulici smo obnovili javno pot, javno razsvetljavo in vodovod. Obnovili smo javno pot proti naselju Draga pri Sinjem vrhu. V naselju Kvasica so bila v preteklem letu končana dela izgradnje meteorne kanalizacije. V poslovni coni 3 Kanižarica so bila v preteklem letu končana dela izgradnje nove poslovne infrastrukture v prvem delu. V investiciji so zajete ceste, pločniki, meteorna kanalizacija, fekalna kanalizacija, vodovod in javna razsvetljava.
Dela se nadaljujejo letos, saj smo uspešno pridobili finančna sredstva na državnem javnem razpisu. Ureditev infrastrukture zajema izgradnjo delov cest za vso pripadajočo fekalno in meteorno kanalizacijo, javno razsvetljavo, vodovodom, pločniki, zasaditvami in postavitvijo male sončne elektrarne. V teku je tudi izgradnja gozdne ceste Cirnik-Banova Rupa. Z izgradnjo gozdne ceste bo lastnikom gozdov, ki tangirajo na to cestno povezavo, omogočena sečnja in spravilo lesa iz dosedaj težje dostopnih območij gozda. Poteka tudi projekt izgradnje kanalizacije v Črnomlju. Dela so zaključena na območju pod gradom Črnomelj in na ulici pod gozdom. Dela so v izvajanju v ulici na Bregu, ulici Nova Loka, na Grajski, Čopovi in Marentičevi ulici ter ulici Marjana Kozine. V januarju 2023 smo pričeli še z izgradnjo na Semiški cesti in Majerju. Pripravljamo se tudi na nekaj večjih investicij. Pri teh velja izpostaviti projekt izgradnje laboratorija in urgence v zdravstvenem domu Črnomelj, izgradnjo kanalizacije in čistilne naprave v Dobličah, športni park v Loki v Črnomlju ter projekt poimenovan po poteh skrivnostnega obiskovalca, s katerim bi uredili lokacijo Ajdovega zrna, obnovili lesen mostiček čez reko Lahinjo na Majer in uredili obvodno sprehajalno pot. Pri vseh projektih smo v fazi usklajevanja sofinanciranja oziroma pridobivanja finančnih sredstev. Občini Črnomelj, kakor vidite, idej za projekte ne primanjkuje. Izpostavili smo le ene od največjih projektov, sledi pa predstavitev investicij preteklega leta tudi po krajevnih skupnostih. Spoštovane občanke in občani, hvala za vašo pozornost. Vabimo pa vas še k spremljanju naše spletne strani in družbenih omrežij, kjer boste stanju na projektih lahko redno sledili.